Pripravljeni. Če tudi vi želite imeti vedno na svojem krožniku svežo zelenjavo, meni še kako odgovarja. Danes vam bomo pokazali, kako svojo mikrozelenjavo ali tako imenovane mikrogrinse ali jaz jih najraje imenujem zelenčke, lahko doma pridelate sami. Povsem enostavno je. Vedno bodite pozorni, kaj je zelo pomembno, da imamo kvalitetno zemljo iz biološke pridelave, posodo, ki jo mora imeti dno za odtok, saj bomo v bistvu te naše zelenčke zalivali, bomo na koncu postavili na kakšen podstavek in seveda potem še svetlobo, pa rosenje, tako pršilko. Najbolje, da kar začnemo pa posejemo nekaj semen, pa bomo videli, kaj dejansko potrebujemo. Se pravi, z eno lopatko lepo nasujemo zemljo v posodo. Evo, kar do vrha, takole lepo poravnamo. Malo z roko razrahljamo zemljo, če so kakšne grudice. Lepo poravnamo zemljo. Jo predhodno mečkeno kar namočimo, že porosimo. Evo, takole. Potem sem pa v teh posodicah pripravila nekaj semen. Semena vedno predhodno nakalimo. V kaliji imamo zelo bogat izbor razno raznih semen, vedno uporabljajte biološka semena. Da pa vam bo lažja uporaba, smo na semenskih vrečkah napisali tudi, kako lahko posamezno seme uporabljate v kulinariki. Tako da nasvetov je že na semenskih vrečkah dovolj. Ne bo težko. Danes bomo posejali grah. Ga lepo potrosimo po vrhu, kar lepo na gosto, po površini. Kar gledamo, da nimamo praznih mest. Takole. Razporedimo vsako seme najlepo zase, bo na površini. Namočila sem jih čez noč, tako da dejansko so semena kar čez noč v vodi. Tako bojo dosežen ta kalček, efekt hitrejši, bolj hitro prebijajo ovojnico in lahko prej začnejo kaliti. Gledamo, da je vsak semenček lepo zase in jih narahlo zadelamo v zemljo. Takole, evo. Takole vsako seme najbolj lepo zase. Semena morajo biti seveda, kot smo rekli, biološka, pa ne poškodovana. No, tole je v bistvu potem zelenček. Naprej produkt, kako vam lahko grah lepo zraste. Vidite, tudi tukaj smo vse, tudi če uporabite plastične posode, vedno mora biti odtok, luknjice. Seveda potem takšen podstavek, kamor odložite, da lahko kasneje zalivate po zelenjavi. Evo, vzamemo razpršilko in fino porosimo vse skupaj. Tako bomo še, kar zemlja se lepo zraven spere. Zdaj lahko damo še eno plast rahlo zemlje, potem malo na nižje naredimo vse skupaj. Ampak, da se ne mučijo kalčki, da prodrejo iz zemlje, lahko jih pustimo kar na površini in seveda z isto identično posodico pokrijemo. Tako pustimo nekako 3 dni, da dosežejo te naša kaleča semena nekako 2 cm. V tem času bo ne pozabimo rositi. Vsako jutro, vsak večer, 2-krat na dan obvezno razpršilec in porositi. Če imate kakšno večjo zalivalko, z razpršilom seveda obvezno, lahko tudi s tem porosite, nikakor pa ne samo zalivalko, se ko boste polili, lahko semena kar odplavajo pod zalivanjem. Se pravi, pokrijemo s posodico, pustimo nekako 3 dni, v tem času poženejo krhke bilke, na to pa moramo seveda odmakniti zgornji del, da lahko potem ta kaleča semena, bom pokazala takole, recimo na te v posodici, zrastejo do tiste želene višine, ko jih lahko čisto preprosto odlomimo in slastno in zaužijemo. Zakaj mikrozelenjava? Zakaj v bistvu to gojiti? To so v bistvu energijske bombice, polno vitaminov, antioksidantov, mineralov. Kakšni tudi malo zagrenijo, ampak zato bojo naša jetra bolj vesela in zadovoljna.
Se pravi, ko smo posejali, pazimo vedno, da označimo, kaj smo sejali, vzamemo označevalce in si damo nekam na takšno mesto, da si seveda z vodo ne bomo sprali. Označimo, kaj imamo, zdaj kasneje ne bomo vedeli, kaj smo dejansko sejali v zemljo. Danes bomo posejali še par semen zeleni mung, gorčična semena in seveda potem uživali v že pripravljenih kalčkih skupaj na kruhke. Evo, tlele imamo grah. Prav priležeš, prav rabim malo energija, malo dodatne energije v svoje telo. Prav fino. Zdaj, kaj najpogosteje kaliti? Tukaj sem vam napisala, tako da lahko malo pogledate. Kaj najpogosteje kalimo? Pa dajmo pripraviti še posodico in dajmo še posejati na njem zeleni mung. Evo smo rekli, da porazbijamo. Zemljo na rabko razrabljamo. Ravnamo, namočimo. In posejamo namočeno semena na površini. Semena rahlo vtremo noter v zemljo. Tako fajn je, če so kar na gosto posejana, bomo potem lahko dobili take lepe zelene, zeleno bogatstvo. Tako, fino. Sodico. Porosimo. Označimo. Tole. In pokrijemo. Tako za zelo. Če pa vam je recimo gojenje mikrozelenjave na zemlji pretežko, uporabite kareča semena, naše karilnike, posode razno razne, kjer si lahko pomagate, da bojo semena na drugačen način kalila. Pripravili smo vam tudi takšne smart posodice, kjer je recimo označeno, kaj je noter v posodi. Noter imate mikrovlakna in paket semen in seveda pridne roke, razpršilc, porosimo, posejemo in imamo lahko spet svojo zelenjavo. Ne pozabite tudi na smutije za pšeničko, pšenič, ki jo uporabimo lahko potem v napitke jutranje ali smutije ali pa sočite. Vse to imamo že pripravljeno, tako da je enostavno rokovanje s temi semeni in uporaba. Vse ostale na svetu, če smo danes kaj pozabili, imate na www.karija.si. Obiščite našo spletno stran ali preprosto pridite v najbližjo Karijo prodajalno, poprašajte naše prijazne svetovalce in z veseljem vam bojo dodali vse, kar sem jaz zdaj v tem trenutku pozabila povedati. Obiščite nas na Facebook strani, pogledajte naše dogodke. Z vami sem bila Ksenija Filipčič, naj vam lepo raste.